vežima s svojim srcem. Udobno se namestimo. Nekajkrat globoko vdihnimo in izdihnimo. Vse je v redu. Le dihajmo. Svoje oči lahko počasi zapremo in le dihajmo in smo. Roko lahko nežno položimo na svoje srce ter se vprašamo. Kakšen je moj namen? Zakaj sem tu, kjer sem ta trenutek? Čutim v sebi. Kakšni občutki me prevevajo ta trenutek?
Še bolj se poskušajmo povezati s svojim srcem. Začutimo njegovo energijo. Začutimo njegovo ljubezen, ki žari v njem. Naše srce žari. Naše srce je polno ljubezni. Vedimo, da vse tisto, kar iščemo, že imamo v sebi. Vsi odgovori in vsa spoznanja so že v nas samih. Le spomniti se jih moramo ter ponovno odkriti. Vsi mi iščemo ljubezen, ki jo mnogokrat želimo kupiti oziroma pridobiti z različnimi nadomestki. Vendar to ni potrebno. Vsi si želimo biti varni, vsi si želimo biti ljubljeni. Vendar vsi že smo varni, vsi smo ljubljeni. Brezpogojna ljubezen, stvarnik, Bog, vsemogočna inteligenca ali kakorkoli že to poimenujemo, je ves čas v nas samih, le za nas. Se zavedamo tega. Ozavestimo zdaj to. Thank you.
pozabimo, da smo vedno bili ljubljeni, vedno smo ter vedno bomo. Brezpogojna ljubezen je vedno tu, le za nas, ter nas čuva na vsakem našem koraku. Zato se nikar ne bojmo. Vsi mi smo povezani, vsi mi smo eno. Začutimo, koliko je vsega tu, le za nas. Občutimo to hvaležnost, ter se jo zavedajmo. Le zahvaljujmo se, zahvaljujmo. Saj je prav hvaležnost tista, ki nam odpira vsa vrata. Bodimo hvaležni za življenje. Hvaležni že za to, da smo. Toliko je vsega, za kar smo lahko hvaležni. Le zahvalimo se.
tu, na tem svetu smo zato, da smo srečni, da se zavedamo neskončne milosti, da nam je mogoče prav vse. Prav vse nam je mogoče, nemogoče ne obstaja. Bodimo najboljša verzija nas samih. Zavedajmo se svoje notranje moči. Prebudimo jo, če jo še ne občutimo. Le še bolj odprimo svoje srce, ter se predajmo te ljubezni v nas samih. Sledimo najvišji radosti v nas samih. Bodimo radostni, bodimo igrivi, bodimo srečni. Zavedajmo se svoje božanskosti, zavedajmo se milosti, da smo prav zdaj tu, kjer smo v tem trenutku,
ter da nam je mogoče prav vse. Zavedajmo se brezmejne moči, ter bodimo zanjo hvaležni. Prav vse ima svoj pomen. Nikdar ne pozabimo slediti svoji najvišji radosti v sebi. Le vprašajmo se, kaj je tisto, kar me najbolj osrečuje? Kaj je to? Zakaj prav to? Prisluhnimo odgovor v sebi.
Poslušajmo sebe, poslušajmo svoj notranji glas ter mu sledimo. Bodimo iskreni do sebe. Če je to to, kar globoko v sebi čutimo, tisto pravo, kar bi nas osrečilo, le pogumno stopimo temu naproti. Ne bojmo se, varni smo. Le odprimo svoje srce, ter mu popolnoma zaupajmo.
prav vse je vibracija in nikoli ni za nič prepozno. Točka moči je vedno zdaj v tem sedanjem trenutku. Prav ta trenutek je vse, kar imamo, vse, kar mislimo, vse, v kar verjamemo in kar govorimo, oblikuje dogodke našega jutrišnjega dne, naslednjega dne, meseca, leta in tako naprej. Ko se bomo osredotočali na naše misli in prepričanja prav v tem trenutku, ter jih izbirali s tako pozornostjo kot darilo za posebnega prijatelja, potem lahko sami odločamo o poteku svojega življenja. Takoj pa, ko se bomo osredotočali na preteklost, nam ne ostane veliko energije za sedanji trenutek. Zato ne živimo v prihodnosti, ne obremenjujemo se z našo preteklostjo. Živimo v tem trenutku. Edini resnični trenutek je prav sedanji. Prav zdaj, tu se začenja naše spreminjanje.
Zato še bolj odprimo svoje srce ter sledimo radosti, sledimo najvišji sili, sledimo tej čudoviti energiji. Bodimo srečni prav vsak trenutek ter se veselimo življenja. Prav vse, kar iščemo, že imamo v sebi. In prav vse nam je mogoče. Srečno.